In zbirk znanja, s katerimi podpiramo raziskovalno dejavnost. Zato smo tudi simbolično tukaj postavili svojo ladjo. Se sprašujemo, kam so naše ladje odplule, v smislu pač, kje so naši bivši, nekateri tudi sedanji uporabniki in že znani raziskovalci v našem okolju slovenskem. Kot vidite, smo postavili tudi imamo jadrnico za jadri, na katerih so tudi ti naši gostje čisto na kratko predstavljeni. Zelo me veseli in rada bi se vsem tem zahvalila, da ste si vzeli čas. Tam naprej je paluba, kjer bomo mi uživali v bistvu v razgovorih. Zdaj pa predajam vam besedo. Hvala. Pozdravljeni in dobrodošli na ladji Pinta. To je bila najljubša in najhitrejša Kolumbova ladja. Moj sogovornik je docent dr. Andraž Stožer, predstojnik Inštituta za fiziologijo medicinske fakultete Univerze v Mariboru. Rojen je bil leta 1983, šolanje je začel v osnovni šoli Malečnik, nadaljeval na drugi gimnaziji Maribor, doštudiral je na medicinske fakulteti Univerze v Ljubljani, doktorski študij pa zaključil na medicinski fakulteti Univerze v Mariboru. To so take kratke predstavitve, vse ostalo pa upam, da bova tekom razgovora pogledala. Zdaj na začetku bi prebrala citat, ki sem ga našla v enem od intervjujev, že objavljenih. Veliko časa sem porabil za svoje zapiske in iskanje tujih knjig z boljšim logičnim konstruktom. Nisem mogel prebirati starih, brezvečnih učbenikov, ki so bili brez repa in glave. Konec citata. Po prebranem lahko sklepam, da ste obiskovali knjižnice in da iz razgovora takodnega še obiskujete, vem, da še obiskujete knjižnice. In me zanima, kakšne so vaše izkušnje s knjižnicami, knjižničnimi sistemi, knjižničarji oziroma knjižničarkami v času vašega študija in pa sedanjega pedagoško-raziskovalnega dela. Če grem daleč nazaj v spominu otroška leta, potem se mi zdi, da sem takrat kot knjižnico razumel tako knjižnice kot knjigarne, kot domačo knjižnico, knjižnice pri sorodnikih in tako dalje. In mogoče niti ni to tako zelo obsojanje vredno, kajti v našem jeziku je izraz za knjižnico precej podoben tistemu za knjigarno, recimo.
ker sem se zelo zgodaj začel učiti tuje jezike, je tam dosti bolj jasna razlika med knjižnico in pa trgovino s knjigami. Spomnim se, da so verjetno te knjige, poleg Lego kock, glavni krivec pravzaprav tudi za kasnejšo pot v znanost. Ker je bila že nekako tudi doma navada, da ko se kaj ni vedelo, ko se je trčilo na meje, se je šlo pogledati v knjigo. Bilo je to dosti knjigi doma, nas doma, pri sorodnikih. In tudi ena taka navada je bila, da sem recimo z staro mamo hodil v Maribor, tukaj na Bogalu Gosposke in Mučiče, da sem vsak teden potem dobil neko knjigo. In tam veliko bral in raziskoval že pred recimo osnovno šolo. In to so bile prve knjižnice. Pri tem vstopu v osnovno šolo je nekak nastopila potujoča knjižnica, ki je prihajala v Maličnik. No in tam sem prišel v stik z razborljivimi knjigami Časovni stroj, ki so tam v začetku 90-ih, taki mali sivi obliki bi izšle. Knjižnice so omogočale poigravanje z različnimi usodami. Ne. Tam si se lahko odločil v te knjigi za neko opcijo, recimo se bil v zahodu in si se odločil za revolveraški dvoboj, v katerem si se umrl, ko si se odločil drugače, se pa zgodilo nekaj drugega. In to je imelo eno seme, recimo, znanstvenega razmišljanja, kaj bi če bi to, kaj bi če bi to, kaj bi če bi to. Prav tako iz tega obdobja, recimo zelo, imamo spomenu knjige iz zbirke Kako so živeli, to so stardeče knjige, malo večjega formata, ali pa knjige Okno v svet, in ta je bila posebno pomembna človeško telo. V srednji šoli smo imeli zelo dobro knjižnico v drugi gimnaziji. V mojem času se je pravzaprav prenavljala, tako da se je organizacijsko precej uredila. In tudi v tistem času smo v prvem letniku imeli organizirano ekskurzijo na Semle in smo potem tukaj bili poslučajni posebnosti ureditve knjig na knjižne police, iskanja po bazah in tako naprej. In potem sem tudi že pri seminarskih, predvsem pa pri recimo reševanju nauke iz fizike, ki je bila moja strast, veliko krat šel tam nazadaj, kar na prostem dostopu do rešenja nauk iz fizike. to je to. No, potem faksu je ostajala univerzitetna knjižnica Maribor zmeraj med zimskimi poletnimi počitnicami, ko sem tipično šel po 4-5 velikih učbenikov, vse tiste, ki sem pisem sam kupil. Med letom, pa za kakšne manjše stvari, predvsem za kakšne članke, za seminarje in to, sem pa seba veliko hodil v centralno medicinsko knjižnico. Rad bi zelo izpostavil, da sem kar malo obseden, ko gre, mogoče zelo malo posesiven, ko gre za odnos do knjig, kajti zelo, zelo veliko knjig si še zmeraj kupujem. Mogoče sem malo staromodn. In če se zdaj ozrem na knjižno polico, ki sem jo v času študija, je to kar eno celo malo premoženje. Ampak nič ne de, ne. Vse te knjige so prebrane in nekaj profesor fiziologije. Študij mi je rekel, da nobena knjiga ni več vedno kot tista, ki si jo prebral. Tako da, to je vredno, če so prebrane. Zdaj, v službi imamo celo ne samo vizualno privlačno, ampak tudi dobro založeno knjižnico na medicinski fakulteti. Preko nje tudi naročam zdaj knjige, imam ta privilegij, da lahko zberem nekaj knjig, ki jih bo faks naročil za študente. In to je potem posebno knjižitek. To, zdaj upam, da sem odgovoril na to. Ja, to je pa zelo pozitivna izkušnja s knjižnicami. Ja, pravzaprav se je vprašanje tikalo še knjižničarjev in knjižničar. V bistvu so bile vse moje izkušnje zelo dobre. V 90-ih odstotkih v bistvu nisem rabil nikogar, ker sem prišel in sem samo knjigo vzel, kadakoli pa se je kaj zalomilo, pa sem dobil pomoč. Tako da mogoče bi kdaj že moral prej po pomoč. Ravno na zadnje, ko sem prišel sem po poezije Roberta Frosta, sem seveda naredil klasično napako, da sem na angliškem oddelku iskal in je bilo to na ameriški polici. Potem po 15 minutah tavanja, kako to je bilo tako. Nas
zato smo mi tukaj, da skrajšamo čas, ne, včasih pa tudi je lušno plaskati med policami, pa najti kaj novega. Dr. Stožer je tudi velik ljubitelj humanistične in pa družboslovne literature, tako da je resnično stalni uporabnik knjižnic. Ste šli pogledati moje izposoje? Ne, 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 pa ne smemo. Etični kodeks ne dovoljuje. Vašim študentom priporočite Gajtona in pa Algarsa, to sta dva mednarodno priznana učbenika za fiziologijo oziroma za biologijo celice. In priporočite jim, da jih preberajo od začetka do konca, se pravi, da delajo debeline, taki so hlapti. Ker jim bo na ta način omogočeno pogled v znanstveno-kritično razmišljanje in pa kritičen pristop k študiju. Tudi sicer sem vaših izjavah zasledila, da zelo poudarjate znanstveno-kritičen način mišljenja oziroma mišljenje za svojo glavo. Temu dajte velik pomen. Zasledila sem, da ste mnenje, da naj bi vsak zdravnik moral razviti znanstven način razmišljanja, hkrati pa poudarjate smiselno naravoslovno mišljenje, najodličnejši fiziološki način razmišljanja. Priporočate tudi naravni eksperiment, s katerim naj bi zakonodajalci, novinari in pa mi laiki dobili izhodišča za načine razmišljanja in pa predlagate tudi uvedbo izbirnega predmeta znanstveno-raziskovalno delo v medicini. Kako pri svojem pedagoškem delu spodbujate svoje študente k mišljenju svojo glavo, k znanstveno-kritičnemu mišljenju? Jim priporočate uporabo knjižnic ali vsaj drugega? Če se vrnem čisto na začetek tega predsedovega vprašanja, v bistvu bi študenti verjetno bili srečni, če bi jim priporočal samo Gajtona in Albertsa. Jaz se uvedem na začetku letnika barvno kodiranje, ki je v fiziologiji sicer zelo priljubljeno, in Gajton je rdeča knjiga, rdeč učbenik, ki ima 900 tisoč strani, odvisno od izdaje. Te knjige žal postajajo vedno debelejše in vedno bolj se koncepti izgubljajo, vedno več je pa nekih molekularnih podrobnosti, v katerih se študenti izgubili. No, poleg Gajtona je tukaj še recimo Boron, ki je zelena knjiga, potem je Timejeva založba izdala Zilbernadlo, učbenik, ki je belo, moder, svetlomoder. Potem imamo še številne druge učbenike, ki na vsak svojo barvo, recimo Šmit, moder in tako dalje. In jaz jim vse to priporočam. Priporočam jim v bistvu knjige v angleščini in v nemščini, zelo da se krepijo tudi besedni zaklad. In tisto, kar jim je najmanj všeč, je to, da jim pač povem, da je določeno poglavje, pa ste dve poglavje od najboljših tej knjigi, drugi poglavje drugi knjigi, in da bomo mi mogoče na predavanjih, seminarjih obravnavali še neko drugo perspektivo. Ne? In zdi se mi, da so študenti, ko pridejo na fakulteto, zelo vajeni takšne udobnosti nekih učbenikov, zato, ko pridejo na fakt, se srečajo množico različnih knjig, ker postanejo malo negotovi, malo ne znam, kaj tali po drugami. No, potem se to preko leta ponovadi malo umese. Zdaj pa, k zadnjemu delu vprašanja, kako jim pomagam k znanstvenemu načinu razmišljanja, kritičnemu načinu razmišljanja. Kar se tiče predmeta, ja, bil sem uspešen pri tem, da sem zlobiral uvedbo tega predmeta in bomo kar na več načinov skušali študente vaditi v znanstveno-raziskovalno delo na medicini. Ne samo na medicini, tudi na biologiji, kjer recimo tudi učimo fiziologijo. Kar se pa tiče konkretno pouka, je pa to na več frontah. In sicer, ko gre za vaje, seminarje in predavanja, torej za te tri načine stika za študente, je tako, da na vajah in fiziologiji vedno merim. Tako se sliče z interpretacijo merite, torej z nekim osnovnim delom, ki ima elemente raziskovalnega dela. Na seminarjih imamo zelo problemski pristop, da obravnavamo paciente, ki imajo svoje zdravstvene težave. Potem okrog tega izgradimo teorijo,
se vrnem vedno na koncu seminarja k pacijentu. Seminar v bistvu pripravljajo sami študente in morajo veliko prebrati o teh težavah, načinih, kako do njih pride, kako se diagnosticira, kako se zdravi. Problemsko. Enako na predavanjih, ki jih je mogoče celo malo težje pripraviti na tak način, pa vsako leto recimo nekaj dodamo, mlada ekipa, motivirana. In potem na predavanjih tipično malo ponadajam študentom v tem smislu, da vedno manj uporabljam recimo prezentacije v obliki PowerPointa ali česa drugega. In v bistvu se pohvalim to. Pridem z kredo ali pa z flomastrom in potem razvijem neki koncept. Lažje sledijo, rišem graf, rišem krivulje, kakšno enačbo izpeljem in to je mi v bistvu všeč. Potem jim pa seveda na koncu povem, kje si še mora pogledati te stvari dalje. No, na izpitu recimo tudi zelo, zelo pravzaprav promoviramo takšen kritičen pristop, ker nimamo več iz tih klasičnih vprašanj, naštej to pa to, kaj je to pa to, ne. Ampak imamo vedno v tej, mi pravimo v medicini klinična vinjeta, imamo na začetku vprašanje na klinično vinjeto, kjer pride 52-letna gospa z diabetesom in potem so še 3-4 simptomi našteti in potem morajo povedati, kaj se mi zdi najverjetnejše. Seveda so pa podane informacije, ki omogočajo neko diferencialno diagnostiko. V ta način ne samo, da kritičnost razmišljanja veliko stimulira, tudi daje nekaj, čemu pravijo psihometriki, vpogled na veljavnost. Torej, da študent že pri na izpit se mu zdi, da, ja, da se ta izpit ga sprašuje nekaj, kar je smisel. No, sicer pa se sva trudim, da se udeležujem raznih prireditev, ki jih študenti organizirajo, pa tudi povabijo in da tudi takrat jih malo požgečkam ali pa spodbudim, skočim pri idejo ali pa vprašanje. To, to so strategije. Super, to je ta stik s študenti? Ja, pa mogoče sem pozabil, seveda pa najpomembnejša stvar, ker veliko študentov pride tudi k nam v laboratorij, se naučijo metod dela, tudi potem bolj ali manj uspešni uporabljajo. Zelo hitro se, nekaj veste, samo selekcija skozi tisti, ki tudi to ni zanje, ker ne pridejo več. Zdaj v teh letih, odkar sem jaz v inštitutu, je pa recimo en, zdaj naš bivši študent, celo se poslikil nas. Sprav razviti samostojnost v laboratoriju in še sam videl rezultate. To je tisto, kar je. Super. Ja, se mali. Rezultati vidni. Hvala. Vaše objave najdemo v tako imenovani klasični literaturi, periodiki, kot je Nature Medicine, in pa v odprto dostopnih revijah, kot je PLOS Computation Biology. Odprto dostopne revije in pa objavljanje v temu je v našem raziskovalnem okolju novo, mlado, nepoznano. Kje ste vi dobili stik s tem in začeli delati na temu? Na kak način ste začeli to sprejemati in uporabljati? Seveda kot raziskovalec, ko že pravaš osnutek raziskave, ko pišeš diskusijo in tako naprej, seveda veliko citiraš. Potem greš iskati te članke in greš tako v stik z ljudmi, ki so sva pred teboj objavljali to vrstno revijo. Poleg teh, ki ste jih našteli, recimo PLOS ONE, tudi ena zelo zanimiva, ki mogoče z faktorjem vpliva, ki je malo nižji od PLOS Computational Biology ali pa še nižji od Nature Medicine, ampak precej visok faktor vpliva, tako da vpliva kot 4. No in te revije se z mojega področja bilo že kar nekaj objav, tako da sem se s tem srečal. To je pa eno od soavtorjev na članku, v bistvu predlagal, ko smo bili tako daleč, da bi poslali tja. Zdaj, tak format ima določene prednosti. Jaz bi rekel, da me iz nekega etičnega vidika najbolj prepriča ta prednost, da je potem tvoj članek za ljudi, ki želijo dostopati do njega, v bistvu dostopati v trenutku. In to sva precej pripomore k številu dostopov do članka in težko bi zdaj to podprl z znanstveno študijo, ampak ne hotel se poraja ideja, da to mogoče potem tudi prispeva k odmevnosti tvojega dela, recikliranosti, prepoznavnosti. Tako da to je bilo glavno. Sva številna druga, to je
tipično nekoliko krajši čas tudi od pošiljanja do prve informacije, ali bo tvoje delo sprejeto, ali se te kakšne zahtevanje, kakšne popravke, kaj takšnega. Tako da, hkrati ne, sem si malo postavil tako, ti tako ravno dvome v zvezi z sestavo recenzenskega odbora in tako naprej. Nego sem videl kasneje, kdo je naš članek obravnal. Še posebno pa, ko sem dobil pripombe, bili so manjši popravki, kot se klasificirajo, vendar bo treba še biti eksperimente nove in tako naprej. Da je to bila zelo resna recenzentka, ima najboljši raziskoval na tem področju iz Nemčije, tako da je to bilo, s to se bilo nekaj upravljalo. No, kar se tiče citiranosti, pa se je potem tisto predvidevanje se v našem primeru precej potrdilo, kajti ti članki, ki smo jih objavili v teh revijah, imajo zdaj v dveh, treh letih, odkar so objavljeni, ne, vsi v bistvu nad 2000, okrog 3000, 4000 pogledal in pa tudi po nekaj 10 citatov, tako da to je pozitivna odgovor na naše pripombe, ne? Mnoge pomisleke, ki nastajajo v tem okolju do objavljanja, do prostorstvenih. Ja, mislim, da moramo vseeno odločiti med resnimi prostorstvenimi revijami in pa nekimi plenilskimi revijami, ki niti nima javnega vpliva, ki te vabijo večkrat na dan. Ja, res večkrat na dan, da kot imenitni odličen znanstvenik z nekega področja pri njih objaviš in celo fajn plača za to. To sem celo rezil. Je bistvena razlika in to ne gre metati vsega v bistvu. Ja, ja, to absolutno. Dobro, pa še zadnjo. Nova Aleksandrijska knjižnica stoji, je umeščena predstanišče in arhitekti so dali razlago za to umestitev v prostor s tem, da v zaledju knjižnice je celina, kjer znanje nastaja, potem je knjižnica, kjer se znanje organizira in pa pristanišče, kjer je znanje v svet. Naša knjižnica je na Begovih Drave, vaš inštitut je tudi na Begovih Drave in me zanima, če lahko napoveste, katera nova znanja bo najina rečna pinta ponesla v svet in če se bo vrnila na Begove Drave z Nobelovo nagrado. Glede prvega bi se lahko približno napovem, glede drugega bi pa verjetno kar odgovoril z ne. Zakaj? Tako kot sem rekel, glede prvega si bomo prizadevali to našo metodo nadgraditi na bolj relevantne modele, kot so recimo človeški Langerhansovi točki. To bo s tem nekaj let nam dalo veliko dela. Prav tako razvijamo že zdaj modele za druga tkiva, recimo za mišične celice, kjer se s podobnimi metodami da veliko ugotoviti in tako naprej, da ne bom še preveč podrobnosti. Kaj se bi tiče Nobelove nagrade, pa moramo biti povedati, da sem imel to srečo, da sem se odeležil srečanja z Nobelovci v Bodenskem jezeru, v mestu Lindau, leta 2011. In takrat videl, da je to eno zelo specifično življenje, da ta nagrada potem prinese. In nisem čisto pričan, da se takšnega stila že tako ni. Še več od tega, enega od najljubših Nobelovcev, Erwin Minier, je to, sem imel celo priložnost peljati iz graškega letališča na en kongres v Maribor. Takrat sem posebno časi vozil, več časa za pogovor z njim. Se spomnim, zelo živo, tako sem bil tukaj na Slomškovem trgu, pa sem prišel na stavbo univerze, kjer bude kot kongres, in vprašal, če kaj bere. In rekel, ja, da bi nekaj članko prebere, tak naprej. Mislim, da mislim, če je prebral kakšno knjigo v tem času, in je takrat rekel, da mi mora odkrito priznati, da nima časa na tome. In seveda ni nujno, da so vsi Nobelovi nagrajenci takšni. V kombinaciji z tistim prej, kar sem videl na srečanje z njimi v Bodenskem jezeru, skupaj s tem, kar je povedal Mir, se je da to najbrž način delovanja, kot bi si kar želel. Mi smo majhna ekipa z zelo omejenimi sredstvi, primerjavi z laboratoriji, ki rodijo Nobelove nagrajence in bom že zelo srečen, če bomo uspeli prispevati kakšno metodo, ki bo potem
široko po svetu uporabljajo. Tako v bistvu delno smo že, ne? Tako da zdaj treba samo napredovati te smeri, kar bi pač prihodnost prinesla. Tako da, mogoče je to na nek način plutje v neznatne, tako kot je se to zgodilo Kolumbu, delno seveda ni vedel točno kam gre, delno je vedel kam gre, pristal je pa mogoče malo prej, kot si je pristal, tako da bom videl. Zdaj, če še kdo iz publike, kakšno manjše vprašanje? Kako da? Sicer bi se jaz zahvalila Hvala. Hvala za povabilo. V bistvu moram reči, da sem bil najbolj vesel takrat, ko sem izvedel, zakaj ste ravno mene našli, ne, rekli, da se vodja izposoja, ne spomnim. In to se mi zdi tako zelo, zelo lepo. Ne. Ker ko prideš v knjižnico, pa točno za knjižničari pojavljajo, pa za knjižno molje itak, ne. Ne gledajo okrog in tako. A to ni res, ne. Se je bilo tako lepo slišati. Hvala. Kremec, pekuščeš. Boste še ostali in potegnete z nami. Potem bi jaz naredila vsem gostom na koncu. Super. Kot vidim, mislim, jaz stavljam kopiče na informacij. In to analognih. Nič. Okay. Torej, moj gost je dr. Jožef Jirkeš, direktor ARRS-ja, državne ustanove, ki ima kar precej upravka s knjižnicami, sploh z visokošolskimi knjižnicami, pa z znanstveno-raziskovalnim delom. Torej tudi bivši državni sekretar na ministrstvu za družbo. Tako. In aktualni predsednik svetovalnega foruma Connect 2014, to smo razčiščevali že pred, torej pri svetu za raziskave in inovacije na področju informacijsko-komunikacijskih tehnologij, ki deluje pri svetovalno telo Evropske komisije. Zdaj, jaz sem zadevo zastavil kot, bom rekel, neke vrste informacijski problem, ker pač, ne vem, znanstveno raziskovalno delo, če se na to osredotočamo, kam tujejo naše ladje, ne, je na nek način informacijski problem. Ne, si deda, ubivanje, tak naprej, informacije. Kot prvo, sem seveda jasno zavzel pozicijo, kako priti do informacij, pravzaprav pogledati informacijsko predeliti mojega današnjega gosta. In sem rekel, prav, bom pa pogledal, da vidimo, kaj nam nudi knjižnica kot tradicionalni vir, se pravi kot knjige. Ne? Zdaj, slovenski biografski leksikon ne pogleda, kaj je bilo, ker je v prenovi, moj gost je še premlad na nek način, da bi bil vključen v določene zadeve. Smo ga pa našli v, oziroma se našel v posebnosti veliki slovenski biografski leksikon od A do L. Lahko povem, da je vse nekaj. Se še druga knjiga tudi. Pač pa, je pa lahko povem z informacijskega stališča, ne, da je sorazmerno enostavno iskati, ker kombinacija pri primku črke G in Y, ne, to je zelo redko, ne, tako da je enolična vrednost, bi se rekel. Ok, to je sicer skromen zapis, s drugimi tiskanimi viri pa vse zaenkrat ne bom nehal. Ne. Zdaj pa, ker smo bili pri tiskanih virih, pri klasični analogni formi, bomo rekli takole. Ne. Na Mariborski univerzi imamo eno mini univerzo, kjer je slogan Radovednost je avtocesta do znanja. Pa bi to vzel kot istočnico, da bi vprašal mojega gosta, je temu res tako, je radovednost odnesla Santa Marijo v področje raziskovanja univerze, znanosti? Ja, ta Santa Marija ima tudi eno simbolično, simboličen pomen. Namreč Santa Marija, jaz mislim, da se je bila edina, ki se ni vrnila. Jaz sem odšel iz Lendavske knjižnice, tudi, ne? Tam je bil strog knjižničar, gospod Sabo, odličen
Vse je bilo na svojem mestu in tam se je začelo moje srečanje s knjižnicami in radovednost, ja, me je vodila tja. Mislim, da niti ni bila vsak dan odprta, ampak dosti krat sem bil tam. Ne. Tako da... Ne dvomim, radovednost je pomembna in radovednost mislim, da je ena od tistih lastnosti, ki se lahko porodile, če so razmere temu primerne. Torej, če preživljaš otroštvo, ki je neobremenjeno, če imaš to srečo, da si se rodil nekje, kjer ni nekih napetosti, vojn in tako dalje, in to srečo se vmenjo. Da, je odgovor. Okay. Dobro. Zdaj, torej Lindavska knjižnica je bila že omenjena. Še katere knjižnice ste obiskovali ali jih obiskovali? Mislim, ja, veste, ta... Odnos z Mariborsko univerzitetno knjižnico in sploh s knjižnicami v Mariboru je malce specifičen, zaradi tega, ker smo imeli odlično knjižnico in imamo seveda na tehnički fakulteti, ki sem jaz delal. In v glavnem je naše izposojanje delovalo tako, oziroma izgledalo tako, da smo mi v bistvu naročali nove knjige, katere so tiste, ki bi naj prišle v našo knjižnico, ki bi uporabili tudi študenti, in ker so nas gospe, v knjižnici tako razvajale, v bistvu niti v knjižnico ni bilo treba iti, ampak so stvari prišle v kabinet. Tako da sem še vedno dolžan nekaj knjig. Včasih je, če si snemeš, to je znana, prenosljiva bolezen univerzitetnega okolja. Ja, obstaja še hujša varianta, ki ima pa pozitivno konotacijo, neko, neko knjigo, to vrstno. Posodiš svojemu podiplomskemu študentu. Verjamem, da je dosti knjig prišlo zdaj, ko so zaključevali z diplomami nazaj, tudi knjižnico. Verjetno. Ja, hočem pa povedati to, ja, knjižnica je odlična na tehnički fakulteti. Tako da sem v glavnem preko te knjižnice si izposojal gradiva takrat v študijskem obdobju in, in res je bilo potrebno kar precej inovativnosti, ker stvari so tekle malo drugače. Ne? Knjigo si naročil, potem so minevali meseci, nisi vedel točno, z katerega področja boš naročil, oziroma kako se imenuje tvoje področje, na katerem si začel raziskovati, ker je bilo takrat v 80-ih letih, sredi 80-ih, to področje, na katerem delam računalništvo in informatika, precej novo, in še niti deskriptorjev takrat, mislim, da ni bilo vseh. In tukaj, tukaj moramo meniti, da je gospa Drev, Maja Drev je, da mi res pomagala pri tem in za njo vem, spomnim se tega dogodka, ko sva šla enkrat še na staro lokacijo in med kartončki iskala, kaj bi lahko bila tiste, katere bi bila tiste revije, kjer bi pa bilo treba objavljati, še prijedni prišovali tripli, pa esi in donasim te zbirke, ki so pomembne za moje področje. Okay. No, torej, jaz bom kot bivši študent iste fakultete, bom rekel, lahko potrdim, da je bila knjižnica na tehnički fakulteti odlična, ne? Je imela eno pomakljivost čitalnice, ni bila niti približno tako dobro kot tukaj. Z manj študent, ki je tam kot tu. Okay. Zdaj, če nadaljujem z opredeljevanjem ne, svojega informacijskega problema, ne, kdo je dr. Jožef Györkös, pa grem dalje seveda z analognimi viri, ne, potem bom rekel, ja, tukaj imam magistersko znanstveni magisterij, da se razumemo, ne, nalogo, ne? Ampak jaz sem zadeve opredelil na tak način, da sem rekel to, kar velja knjižničari. Ne? Povej mi, kaj pišeš oziroma koga citiraš in povem ti, o kom pišeš. Ne? Tako da jaz sem seveda poleg tega, da sem to poiskal, sem poiskal tudi jasno, pogledal sem nekaj, s čimer so knjižnice zelo povezane in to je slovenski sistem SIKRIS. Ne? In pa, jasno, izpisal sem tudi celotno bibliografijo. Hvala, ne bi bilo treba. Lahko povem, da po SIKRIS-u je 415 del vpisanih, sicer tista dela, ki se ne štejejo, ne gre v bibliografijo, je 463, ja, natančna cifra. In ta bibliografija je na nek način dokument sam vase. Vsebinsko področje, ne, s katerim se naš današnji gost ukvarja. Jaz sem bibliografijo malo obdelal, sem vzel samo naslove, pa sem naredil pač sorazmerno en provizorični, enostavni sort besed,
pa izločili smo vse tiste besede, ki se pri bazah podatkih izločajo, ne, se pravi nedoločne člene in tako, ker pa tako end in tako. In lahko povem, da na vrhu je ostala beseda software. Ja. Sem vesel, da je to ostalo na vrhu. Zdaj, kar se pa tiče tistega vračanja Santa Marije, ne, je pa tak, ampak tega nisem hotel povedati, ne, sem pa zdaj zvan, da se tudi beseda Ljubljana večkrat pojavlja kot Marija. Dobro, da se zgodi. Ok. V zvezi s temi, a je danes še vprašanje, ali knjiga, ali e-knjiga, ali članek, ali e-članek? Ne, tega vprašanja ne. Ne, ni, ni. Sem tudi še med tistimi, ki priznam, včasih še kupim kakšno knjigo. Res. Ampak drugače je pa seveda elektronskih gradiv vse več. Opažam pa to, da se dogaja na nedoslednost pri branju elektronskih gradiv. Torej nisem tako dosleden kot pri knjigi. Knjigo vedno iz spoštljivosti že do knjige, tudi če bi rad odnehal nekje vmes, ne, preberem do konca glavno. Ampak pri elektronskih gradivih je tega naključnega preskakovanja ali opuščanja celo bistveno več. Zdaj, to je zelo subjektivno opažen. No, bi se kaj postavili redno. Zdaj, ker smo spet še vedno na tem turišču digitalno nalogno, kljub vsemu, ne, bom rekel, da bistveno več podatkov tukaj noter sem potem našel v Wikipediji. A to pa novinde že posebej. Kakorkoli, obstaja. Ne. Zdaj bom rekel takole še, kot študent, seveda to ni nastalo iz nič, ne. Kako ste takrat pridobivali? No, zelo težko, ne. Proces je bil dolg. Predvsem je bilo mentorstvo takrat bolj pomanjkljivo, se upam trditi danes. Bom rekel, da mentori niso bili kakovostni. Bili so kakovostni, glede na takratne razmere. Predvsem so mentori bili manj odprti v svet. Danes, recimo, generacija, ki pri kolegov ima verjetno povsem drugačen pristop do tega. In tudi mentori so zdaj, recimo, moja generacija v mentorski poziciji. Tako da, glede tega, mislim, da je to bistvena razlika, ker mi so tisti, ki te usmeri. Torej, jaz sem tukaj pogledal, magistrsko nalogo, jaz sem pogledal, pač, bom rekel, čist prvi citat, ki je, oziroma prvo citirano delo, in to je IEEE Transaction on Software Engineering. Ja. Verjetno je bilo potrebno kar nekaj časa, ne? Če je bilo naročeno, pa je knjiga kružna po laboratoriji, kot se spomnite. Ja, seveda, ja, tako, ja, to je bil Transactions, to je revija v bistvu, ne? Ja. Ja, v bistvu mislim, da so 3 mesece potovali te revije. Takrat smo že imeli naročene, to boste vi boljše vedeli, verjetno so že prihajali, ampak najprej je seveda šlo k predstojniku, predstojnika čez nekaj časa, mladim raziskovalcu in tako dalje. Ampak, ja, to so bili neki romantični časi, ki jih morda niti imajo zgolj tako enciklopedično vrednost. Ja, se pravi, Santa Marija... Dobro, da so mimo, no. Santa Marija ali moderni glise, ne. Ja. Lahko povem, da jaz sem pač to vzel kot na ključni podatek, sem poiskal v IEEE in lahko rečem, čez 3 minute sem imel članek pri sebi. Ja. Tako, to so tiste dileme, ki tako peljajo stvari naprej. Dobro. V zvezi s tem bomo rekli, zdaj, če smo pa že pri modernih zadevah, a res najdemo na Google vse? Mislim, da ni človeka, ki bi znal odgovoriti na to vprašanje. Predvsem, mogoče faktografsko, ja, ampak sintetiziranega znanja pa zaenkrat še ne to. Pa raziskovalec najde tudi vse članke, ali? To pa je zdaj odvisno. Mi financiramo... Ja, smo tam. Imamo razpise za konzorcije, sami tudi sodelujete v teh izbiro. In tukaj odvisno predvsem od vas, manj od agencije. Agencija samo pove, tukaj pa smo prekratki. Ne? Zdaj se prosim odločite, ali bo katere od članic univerze ali univerza plačala za to revijo. Tako da se v glavnem na ta način odločimo. Ja. Tega je kar predvsej, mislim, da so knjižnice bogate. Včasih pomislim, takrat, ko sem jezen, ker je premalo denarja, pa sploh preberejo vse to, ne, oziroma ali dostopajo do vseh teh revij. In potem, ko dobim podatek, zadnji sem naredil en tak naključen test, povejte mi, prosim, a to revijo kdo prebere? Potem je bilo dobro, kdo vse je prebalo. Vse je to v redu. Gremo naprej. Tega, bom rekel, ne bom komentiral.
komentirali spiritete, raziskovalce nekateri, ampak kakorkoli. Če se vrnemo spet na to dihotomijo analogni digitalni viri, bom rekel, da pa v magisteriju ste ponašal malo več, dr. Jožef Oderkaš. Sem takrat še bil mlad. Vojaščina služi, pogledajte. To je podatek, ki ga zdaj pa ne bi nikjer našel po benem digitalnem vidi. Vojaščina 1980 skozi 81. Dobro. Pa dajmo to zapred, pa gremo na popolnoma, bom rekel, moderne zadeve in sicer podatki so nafta 21. stoletja. Ne? Pravzaprav celo uradno stališče, ki je celo Evropska komisija, mislim, da je zarazila na nek način. Na teh sloganov je kar precej in so malce bizarni včasih, ampak v vsakem novem mandatu politične garniture potrebujejo kakšne takšne slogane. Zdaj, jaz se bom sredotočil na to, da je bilo že prej povedano o tem, oziroma smo govorili o tem, ali se lahko pogleda, kaj se kdo izposoja, ne? Tega ne bomo. Bomo pa rekli takole, bi vi dovolili, da pogledamo, kaj se izposoja? V bistvu bi dovolil, ampak ne vem, če bi to bila pomembna informacija, zato ker preberem mnogo več, kot sem si izposodil, tako da bi lahko dobili zelo pristransko informacijo na podlagi tega. To je zelo dobro. To mi je zelo všeč. Mislim, da je to zelo dobro. Namreč, vsi vemo, da podatki in transakcije se beležijo. Jaz sem, bom rekel, poiskal tudi eno zadevo, kjer je naš nocojšnji gost sodeloval in to je bil šesti etični forum informacijske družbe. In v zvezi s tem bi zdaj lahko postavil vprašanje, ne, ali dr. Jožef Oderkaš hodi kaj v kino, ne, ker smo prej govorila o eni besedi, ne, osnovno. In tu je bilo jasno, bom rekel, so bile izražene neke zadeve, ki pa se na nek način tičejo tudi knjižnic, ne, nove dileme zadrževanja podatkov o prometu. Kakšen kontekst tukaj sodi v knjižnice po vašem, ali je to, da je treba biti pazljiv pri teh stvarih na nek način anonimno, da se zbirajo podatki, na koncu konca so lahko plod določenih raziskav, patenti, živimo v tržni ekonomiji. No, mislim, da je to zakonsko urejeno v zadnjem obdobju, v zadnjih 10 letih, v zadnjih 5 tudi v praksi, ne, recimo zakon o varstvu osebnih podatkov in podobnih stvari. Je pa bila to dilema na začetku, da informatika, računalništvo ima to srečo, da je vedno malce pred pravno ureditvijo. Srečo ima zato, ker lahko morda malo manj obremenjeno raziskuješ na tem področju, ampak seveda mora slediti temu pravno ureditev. Jaz sem zagovornik pravne ureditve in ena izmed najbolj pozitivnih pravnih ureditev je pravo varovanje informacije oziroma pravica do tega. Tako da, da to ljudje tudi ozaveščamo, ker to, s čimer smo se srečali v zadnjih 5-10 letih, je res hiperdostopnost do informacij in seveda tudi tako, kot je lahko sekira, nevarna je lahko informacija, ki je spuščena kar tako v javnost, če bolj. Tako da s tem področjem sem se takrat ukvarjal, kar predvsej tudi študenta, ki zdaj na nek način zavešča, ampak to, kar ste pa omenili, zadrževanje in dostopa, oziroma zadrževanje podatkov o komunikaciji je pa takole, to je specifično področje na področju telekomunikacije. Ali vaši prometni podatki so lahko shranjeni v namene potencijalne obravnave, če pride do nekega kaznivega dejanja. In takrat, ko smo se o tem začeli pogovarjati na ravni Evropske komisije leta 2003, so vsi govorili samo o podatkih o terorizmu. Ja, samo takrat, če bo povezali s tem. Čez 2 leti, ko je bila sprejeta uredba, pa je seveda kontekst bil že razširjen na vsa kaznivo dejanje. No, ampak 2 leti nazaj pa mislim, da je Evropsko sodišče za človekove pravice odločilo, da se teh podatkov ne smi zbirati več, kot je potrebno tehnično in zaradi obračuna, to pa je 3 mesece maksimalno. Ok, ampak ta stvar velja za Evropo, ne? Ameriške agencije pa lahko zbirajo podatke evropskih državljanih brez sodnega naloga. No, nekaj sporazumov je glede tega, ampak ne me upravno vidi. Skušam to področje delno združiti s tem, kar je bilo prej povedano, slovenske knjižnice, sploh pa visokošolske knjižnice, tudi po zaslugi ARRS-ja, zagotavljajo dostop do enormne količine podatkov, točno tako, kot ste povedali. Vprašanje je, in se bom skliceval na en citat iz vašega doktorata, in sicer ta citat pravi takole,
In to je bilo danes že omenjeno, v prvem razgovoru sem zelo vesel. Too much information can create confusion and prevent independent thought. Kratko in jasno. Kratko in jasno. Ok. Vredo. Bolj malo sem povedal, ne da? Ne, jaz mislim, da v redu. Meni to ustreza, ker se upravičujem vsem danes, sem vidite zelo. Malce sem preklejen, ne, na tem predanje. Bom strokovnega izraza uporabiti. Reče, ne bi zadevo. Najlepša hvala za pogovor. Torej, po dveh moških predstavljati, tako še prednice. Naša gostja je dr. Valerija Korošec, faktografsko, Mariborčan, zašla sem videl škodinu, v Ljubljani, na uradu za makroekonomsko raziskave in razvoj. Ko sem razmišljal, recimo, kako predstavi, oziroma kaj biti za istočnice v enem takem pogovoru. Moram reči, z Valerijo se pitala, ko se poznala še iz njih študentskih časov, ko študirala svoje na teh knjižnicah in je zdaj tem pogledala. Sem dobro pomislil na to pravzaprav. Vsak raziskovalec je tako malo doktor. In seveda, tako smo vzpostavili povzala, da vsi tem nekaj zna v Valencev kot vnukov, ne da je starejši vnuk, če odpiše njegovo karjerno pot, stari je 7 let. V 3 letih je želel biti policaj, v 4 je bil gasilec, v 5 je videl smetarje na avto in je tudi smetarje. Trenutno želi biti ribič in potapljač. Kaj pa je sanjala mala Valerija, pa je lahko samo. Moram reči, da pozdravljam še enkrat, hvala za povabilo. Moram reči, da jaz nisem sanjala, so me vsi drugi sanjali in vsi drugi usmerjali in videli kot učiteljica od otroštva dalje. Na naslednjem koraku so me vsi povezovali z knjigami, tako da res se počutim zelo domače v tem okolju in bi rekla v tej tematiki. Tako da je bilo vse to skupaj tako povezano, da nekaj časa so me spraševali, če bom jaz knjižničarka. Ampak potem se je stvar čist lepo zapletla in odpletla, tako da sem postala učiteljica slovenskega jezika in lahko brala, koliko mi je duša dala. In potem seveda to nadgrevala z branjem družboslovne literature. Glede na to, da je tvoja karjerna pot bila kar dolga, ko si je končala formalno vsaj z doktoratom, ja. Da si se v svojem življenju srečevala s knjigami in s knjižnicami. Zdaj, kot sem že povedal, da si študentka, tukaj se ti spomnim, z nekaj kolegicami. Ampak mene bolj zanima, katere dve ali pa tri knjige, recimo, so pustile v tebi nekaj, kar bi rekla, ki so na prvih mestih vedno, ki te opredeljujejo pravzaprav. Moram priznati, Miloš mi je pol ure pred razgovorom povedal, da bo to vprašanje prišlo. In sem se mu zahvalila, ker sem si mislila, ja, če bi me vprašal, med pogovorom bi pa kar dolgo časa potrebovala za odgovor. Še zdaj, po skoraj eni uri. Nimam odgovora, ne morem ga dati. V resnici sem razmišljala o tem, zaradi je, ker gre pač za različne tematike. V leposlovju imam svojih 10 izbranih. V družboslovju, bi rekla v moji stroki, ali pa sploh ne vem, če je stroka, so recimo utopistike moje najljubše knjige. Oziroma knjige, ki se mi zdijo ABC, recimo študija sociologije. Jaz sem delala tudi na pedagoški fakulteti in recimo se mi zdi, da doben študent ne bi smel končati
študija, pa ne samo družboslovje, tudi medicine, brez da bi prebral Orwella, Huxleya, Krah, Novi svet, Reklamokratija. Karla Marja. Moram reči, smešno, ne, ampak še ena stvar je, ki se mi zdi zanimiva. Jaz sem brala vse, tudi Karl Maja, tudi stripe, tudi Lun kralj ponoči, jaz sem brala v srbu hrvaščini, recimo zdaj otroci gledajo Vinetuja. In se mi zdi, ja, zanimivo, tako da jaz pravzaprav res ne vem, kaj nisem brala. Recimo od pomembnih knjig, ker imam tukaj tri naravoslovce okrog sebe, no? Recimo knjiga Kaos, ki je prišla ven. Ne? To se zdi, da to ni knjiga za družboslovce. Jaz sem se z bratom kregala, ne? Zakaj jo jaz berem. Sem se rekla, jaz to berem kot filozofijo, ne kot enostavno tehnične zadeve, ampak kot en konceptualni pogled na svet, ki ti razlaga, kako se vzorec v vzorcu ponavlja. Ne? Tako da moram reči, da tukaj niste dobili odgovore. Seveda je to bilo veliko, tako rekoč, nemogoče vprašanje. Ne? Zdaj, tega, ker vsi vemo, ko nam nekdo postavi to vprašanje, ne? Tako začneš brskati po spominu in dejansko vidiš, da je ogromno tudi. Ja, to je tako, kot bi moral med svojimi 10 otroci izbrati, katerih 30 je najljubši. Vidno je težko, vidno je težko. Ampak zanimivo je nekaj, omenila si Lun kralj ponoči, od tega smisla ne bom prvi slišal očenska, recimo. Ne? Mislim, to je vrhunec, to sem jaz bral vzkrat užitko. Še neka druga stvar je pri tem branju. Ne? Na nek način izpade kot nek fenomen, pravzaprav oziroma neko čudaštvo, če je naravoslovec bere humanistiko, ne? In obratno, pravzaprav, ne, da ne, družboslovec ali humanist se spušča po nekaj tehnične knjige. Zdaj, če bi jaz moral povedati moje tri knjige, bom rekel tak. Ne. Jaz sem družboslovec po osnovni izobrazbi, ampak na prvem mestu je recimo Werner Heisenberg, Kelvin Celota, če je en znan nemški fizik izpred vojne, druge. In to prebrati, to je za mene prvo mesto. Na drugem mestu Hermann Hesse. Ne samo vse njegova dela, ampak najbolj recimo ne citata, ampak Narcis in Zlatulost. In na tretjem mestu Mali princ definitivno. Mali princ je knjiga, ki ti dovoljuje, da sanjaš tudi, ko si odrasel. Lunga je boljši. Zdaj mi bo nerodno. Ne. Tako da, kar ste se prej pogovarjali, ali bi dovolili, ne, pogled. Ne bi. Zaradi tega, pa ne, ampak ravno iz istega razloga, ker lahko bi rekla, da pri stranskih pogled, ne, in enostavno človek želi, ko ga nekdo opredeljuje po prebranem, da ima pravico pogledati, ne, mislim, in reči, ja, ampak veste, tudi če sem si 20 knjig sposodil, res dobre so bile, pa sta bili pa ti dve, po tej moji oceni mi ocenjujte, ne, po tem, kar sem nabavil, ne. Ja, ampak dejstvo pa je, ne, da ne moreš vedeti, kaj dobro, če ne veš, kaj slabo. To je res, ampak moram pa še tole reči, ena poanta je, recimo kolega je pred menoj omenil, da je srednje naravoslovne šole, ne? Milo Zinašek sploh ne vem več, kako se imenuje, ampak recimo, to je kljub temu bilo tudi moje izhodišče, ne? Tako da se mi zdi, da naravoslovna predizobrazba nekaj pomeni. Ne? Ampak hotela sem iti v drugo smer, da sem pa jaz, točno zaradi stripov začela hoditi v univerzitetno knjižnico, ne boste verjeli, in to v srednji šoli. Zaradi tega, ker me je tako jezilo, ko so mi učitelji govorili, kaj so dobre knjige, jaz sem pa hotela brati vse in nisem hotela, kako bi rekla, pristati na to, da morem brati Dostojevskega pa Tolstoja in da je to dobro in da recimo Angelik, ta knjiga pa ne nauči nič. Jaz sem zato v srednji šoli začela študiozno se razmišljati o tem, kaj je trivialna literatura.
In takrat sem začela hoditi v Cankarjevo veliko čitalnico. In od takrat dalje sem jaz bila v knjižnici. Oprostite, jaz moram to preskočiti, tisto zgodbo o stripih, ampak povedati, da jaz pa nisem hodila samo si knjige sposojati. Kot ve tukaj več kot ena oseba, jaz sem živela v knjižnici. Jaz sem hodila na fakulteto, pa vsako popoldne sem in smo tukaj, Bojan se smeji zaradi tega, ker je iz naše študijske druščine. Zaradi tega, ker smo mi, bi rekla, imeli vso naše popodansko in socialno življenje zorganizirano okrog knjižnice. Mislim, jaz sem šla na Triglav z ljudmi, ki sem jih spoznala v knjižnici. Jaz sem šla na Jadranje z ljudmi, ki sem jih spoznala v knjižnici. Dva kolega, ki sta bila tu zaposlena, sta postala moja prijatelja. To se pravi, to je v resnici, se mi zdi, bil en taki specifični čas, trenutek mogoče mlajši zaposleni, pa mi vsi študenti. Ne? Tako da jaz recimo res izrabljam to priložnost, da se zahvalim za tisti čas. Ampak, da grem dalje. Stripi. Takrat sem jaz našla temo svojega življenja, postmodernizem in postmoderno. In to, da ne prenesem, da mi določene avtoritete pridejo, kak ste vi prej rekli, z enimi brezveznostmi, ki jih moraš prebirati in jim verjeti, ampak da kako je potrebno vse stvari premisliti, na novo premisliti, in iskati stvari tudi izven šolsko predpisanega kurikuluma, kaj pametno brati in o čem razmišljati. Tako da me ta tema od srednje šole pa pol do doktorata spremljala. Jaz sem doktorirala iz postmodernistične misli. Vidite, jaz pa kar govorim, jaz smo potekli se. Ampak spomnila sem se prej, ko ste govorili, kak smo do knjih prišli. Za doktorat, ne, pa smo imeli tiste sredstva za asistente in potem, ja, prava muka je bila priti do sodobnih knjig. In sem šla v London na neki seminar in tam so prodali knjige in kako sem jaz mogla, kako bi rekla, dva nahrbtnika imeti zraven, zaradi tega, ker sem nahrbtniku knjige prinašala, ne. In kako sem se, moram reči, prav jokala, zaradi tega, ker sem bila recimo že na pol doktorata, pa prinesem nove knjige, pa rečem, pa vse, kar sem jaz napisala, pa gruntala 5 let, sem razmišljala o tem, pa je tu že vse napisano. In sem mogla od te točke naprej in razvijati stvari dalje. Ne? Zdaj so stvari seveda čisto drugačne. No, jaz nijem bralnika. Jaz sem še vedno čisto analogna, sem še vedno v knjigah. Moram pa reči, da veliko manj spremljam sodobno pisanje. Recimo zdaj redno hodimo za družino, imamo vsako leto hodimo na knjižni sejem. Moja družina tam sedi odzadu, zato kaže tam. Ja, moram se priti, ker sem jih hotla pokazati, kje sem jaz poživela 10 let svojega življenja. Toliko o tem, ne, da mogoče ni najbolj zdravo hoditi študirati knjižnica, ker potem stvari trajajo. Ampak, kaj sem se izgubila? Kje sem začela govoriti? Kaj sem 10 let preživila? Pred tem. Knjižni se. Ja, da hodimo na knjižni sejem. Da ste analogni. Analogna sem in hodim na knjižne sem in kupujem knjige še vedno, čeprav poslušam, kaki nabiralci prahu so, ne. Ja, pa imamo, ampak smo kupili čistilec zraka. Taki najboljši z ne vem kolikimi filtri. Ampak hotela sem povedati eno drugo stvar, da je pa presenetljivo, kako samo dopolnjujem stare zbirke. Jaz včasih nisem imela denarja. Tako kot mi vsi ne,
In še zdaj hodim, pa prebiram, a imam že vse od studija Humanitatis, aha, te še nijam, pa moram še to kupiti, pa še ono kupiti, ne. Da pa se zelo sem nezadovoljna za sodobno produkcijo, ne. Pa zdaj to rečem tako, da sem stara 150 let, ne, ampak pa mogoče recimo direktor, kako bi rekla, agencija, srečen, kar bi jaz rekla, ne? Ampak bom govorila v isti smeri, kot sta prej oba rekla, ne? Preveč informacij. In jaz sem tako nesrečna, ker ko vidim kaj objavljenega, nikoli ne vem, ali je objavljeno zato, ker človek hotel kaj povedati, ali zaradi tega, ker je moral kaj povedati, da bi imel službo. In se mi zdi, da preden jaz ločim pleve od semena, se mi zdi škoda mojega življenja prebirati vse tisti šrot, moja se rečem, junk, napisan zaradi obstanka, da bi našla tisto, kar je potrebno prebiranje. Zato se dalje bolj berem stare, pa Hannah Arendt, pa Nietzsche, bom šla za nazaj brati zaradi tega, ker ne bom zgubljala živcev z temi mladimi raziskovalci, ki tratijo moj čas. Prišel mi na dva. Prosim. Delala si tudi kot asistentka, delko za sociologijo. Zdaj je bilo študenti, ki je bilo tvoje osnovno bila podjetno. Tudi oba prejšnja sogovornika delata študenti in tudi ni v knjižnici delamo študenti. Mogoče se motim, mogoče sem preveč kritičen, mogoče sem nekaj kot vsi one prejšnje generacije, ki so vedno govorili, tam bo tudi mladje, ja? Vse čist drugačne, recimo. Ja? Občutek imam, mogoče se motim, ja? Ampak moj občutek je, da jim manjka neka strast. Ja, to vse, kar ste zdaj govorili, ta strast do knjig. Ja? Nimiš do obstaja. Ne? Dosti krat pa ni, ne vidim nobenega, nobenih strasti. Kako da nekaj manjka. In zdaj bruci prihajajo, ne, v ponedeljek se začne novo 40 leta, prišli bodo tudi križnica, kaj jim naj rečem, kaj naj jim svetujem, da jih bo, a, jaz še se spomnim sva, ne, tudi jaz nisem bil briljantni študent, ker je bilo podraž, moje popričje je bilo, skoraj mu naj mogo reči popričje, na začetku. V tretjem pa četrtem letniku pa bilo nečemu podobno, ne? Ker sem odkril konec koncev, da nisem prišel na fakt zato, da izpolnjujem sanje vseh sorodnikov, ki so želeli, da bi bilo naravno, ampak sem odkril tega knjige, sem odkril knjižnico. Kaj bi ti povedala takemu študentu, kaj naj ga potegne, ne, da bi izgubil svojega časa in našega časa? Veste, da bi to vprašanje jaz predala mlademu kolegu. Zaradi tega, ker on še dela za študenti, vam pa povem, da je to razlog, zakaj sem jaz zapustila učiteljski poklic. Ker jaz sem pa res rada delala za študenti. Ampak enostavno mene je srce bolelo ob misli, da bi jih morala na nek način, kako bi rekla? Fascinirati. In opogumljati. In oprostite, meni se zdi, jaz nisem zadovoljna z tercijalnim izobraževanjem pri nas. Zdi se mi, da jim krade življenje, da jim krade energijo. In jaz enostavno nisem želela sodelovati pri tem. Tako da, zato sem šla. Ker nimam dobrega, ker nimam prijaznega odgovora. Zdi se mi, da enostavno še vedno seveda najdemo ljudi mlade, polne entuzijazma. Ampak to so tako redki primerki, da enostavno ne veš, ali prinesejo od doma to veselje in to pobudo. Vse beremo na konc konce o raziskave, kako otroci v šolo pridejo radoživi in radovedni, potem pa vsako leto manj radovedni in bolj depresivni in naveličani vsega. Tako da ne, ampak recimo, da jaz ne bi šla v to smer. Ok, glede na to, da so nama določili ladjo v Dubinu, ne? Ja. Darino, ja. Ja,
očeta evolucija, ne, in njegovega tega boja za preživetje. In glede na to, da vem, da se zadnja leta ukvarja z ničim, kar bi mogoče lahko bilo orodje za preseganje tega boja za preživetje, univerzalni temeljni dohodek. Ja, ampak ne samo to, jaz zdaj ste iskali neke, kak bi rekla, povezave, ne, z temi metaforami, ki ste nam jih določili, pa mi je ta zelo zavšeč, ne, ampak ne samo, ja, no, tudi v tej smeri, da lahko eno takšno dokaj teoretični uvid v kako situacija stoji, kakšno je stanje, nič lahko vpliva potem na življenje ljudi. Ne? Mogoče mi nismo dovolj, kak bi rekla, se obadali s tem, kako je v bistvu na nek način, ne, težko prinesti znanstveno odkritje potem do realizacije. Ne? In kako včasih dolgo traja, da se ena ideja porodi v glavi, zapiše, pol pa uresniči. Z Milošem sem se pogovarjala, ne, kako dolgo ste rabili, da je čuk nastal 20 let. In ko sem jaz prišla z idejo univerzalnega temeljnega dohodka in so mi vsi rekli, ah, to bo pa več kot 20 let, sem rekla, to pa res ne bo tako dolgo trajalo. Zdaj že koliko smo zadnjič šteli, od prve knjige je recimo že 12 let, to, kar se jaz ukvarjam, je že 8 let. In se zdi neverjetno, kaj ne, da ene dobre ideje potrebujejo toliko časa. Ampak se pravim, če je čuk rabo 20 let, jaz se bojim, da bo tudi rabo 100 let, no? Malo več. Bo, res bo. Ste prepričani, da bo peljan zdaj, recimo, ko so ga tudi Švicari zavrnili, ne vem. Meni se zdi odlična ideja, ampak težko prodira v naš prodira, dojemamo, kaj bi nam to prineslo. Ni čisto tak. No? Glede, res je referendum da ni uspel. Ampak se spomnite, kaj nam vedno rečejo. Vedno nam rečejo stvari, se spremenijo, ko je čas za revolucijo. In zdaj je Evropska unija ugotovila, da jim pa res ni uspelo za tem varčevanjem in da je ljudstvo resnično nezadovoljno. Hvala lepa Angležem za svojim Brexitom zaradi tega, ker so pokazali, da obstaja opcija. In jaz sem bila prejšnji teden v državnem svetu, kjer je bil prvi posvet o socialnem stebr Evropske unije. Jaz še nisem videla, da bi Evropska komisija, da bi evropska birokracija tako hitro in učinkovito razvijala novi koncept, ga poskušala prodati ljudem, vse da ne o tem misli, da je to, kar prodajajo, v redu, ne? Ampak že samo to, da so pomislili, da je potrebno ob ekonomski uniji zgraditi tudi socialno. To je tako veliki korak naprej, da si ga vi ne morete predstaviti, ker ko smo mi evropsko državljansko pobudo poskusili vložiti, so nam zavrnili in so rekli, to ni stvar Evropske unije, pa smo morali predrugati. Vse, kar smo mi takrat njim dopovedovali, zdaj oni nam dopovedujejo. Zdaj nas pa oni prosijo, dajmo, naredimo socialno unijo. Seveda nas prosijo, to moram pa priznati, na toliko napačen sistem, kot je bil vpis fiskalnega pravila, pa zlatega pravila, pa varčevanje. Se oni v bistvu zdaj niso spremenili mišljenja, spremenili so samo področje, na katerem hočejo na isti način delovati. In tukaj je civilna iniciativa spet, kako bi rekla, smo se zbudili, poskušamo ljudi povabiti,
se vas lahko spomnim. Poiščite nas na Facebooku, na Twitterju. Tam je zdaj spet, mi je prav žal, če izkoriščam, ampak tam je zdaj Evropska komisija vas sprašuje, povejte mi, kakšno socialno unijo hočete. Tam je zdaj anketni vprašalnik za vsakega Evropejca lahko pove, kakšne prioritete ima, kaj hoče. In recimo, tu smo se zdaj, se je naša organizacija, naša mreža vključna, ker mi jim popravimo, ne nasedajte, ne se z njimi pogovarjati o drobnarijah, o malenkostih, o tem pol ure malce gor ali dol. Ne, zahtevajte nemogoče. Zahtevajte Evropski UTD. Tako da to je zdaj naša nova akcija, to sem recimo gospodu Fišerju, ker morate vedeti, tako res jim gre, da zdaj Evropejci pa komisarji hodijo in poslušajo naše nacionalne parlamente. Zdaj so bili v Sloveniji, včeraj so bili na Dunaju, zdaj grejo v Talin. Tako da prav presenetili so nas, veste, kako resno so se tega lotili. Ne? Ampak se pravim, zahtevamo nemogoče. Če praviš, da je potrebna revolucija, potem se najna ladja na robe. Imenuje, bi morala biti Aurora. Ok, je še kako vprašanje iz publike. Če ne bi se jaz Valeriju zahvala. No, naša četrta gostja, dr. Ja. Maja Godina, se je opravičila, ja, ker je obtičala v prometu. Da bi mogoče samo par besed, ko ne, zakaj smo jo pač želeli povabiti, zaradi tega, ker je pač že kot študentka začela prihajati v našo knjižico pri 30 leti, pravzaprav se ukvarja z raziskovanjem Maribora, tako da bi bila tudi njeno mesto danes tukaj zanimivo, pa žal verjetno smo še drugi prilike. Tako. Zaokrožili, prispeli v pristan, spoštovani gostje, resnično sem zadovoljna, toplo mi je, tudi kot sem komunicirala z vami in ste se res takoj odzvali temu vabilu. To, da ste res iz prve roke povedali o izkušnjah, o izmenjali to, kaj naj bi knjižnica bila tudi v bodoče, res prostor druženja, prostor informacijskega opismenjevanja, prostor združevanja analognega z digitalnim, skratka, predvsem pa, da izmenjava mnenj tako face to face. Tako da, hvala vam, ostanite naši obiskovalci, nekateri občasni, nekateri redni. Kot zahvalo vam pa predajem našo knjigo 110 anegdot o univerzitetni knjižnici. Vi, Andraž, ste verjetno še premladni, da bi, ampak vas bojo zabavali. In tem, ko bo Valerija verjetno spoznala, glede na to, kar ste povedali, da ste živeli socialno življenje v knjižnici, boste verjetno marsikoga prepoznali v njej. Tako da, hvala vam. Hvala lepa, da ste kljub vsem obveznostim in monoštru, ali kje ste bili, sobate tako klasična knjiga. Jaz se zdaj zelo borim za to, da bi združili elektronsko založnjstvo s klasično univerzitetno knjigarno in tako, kot smo si začuka prizadevali veliko let, upam, da nam bo uspelo, da bi univerzitetno knjigarno v neposrednji bližini univerzitetne knjižnice zaživela, tako da tudi tu računam na vašo iniciativo in podporo. Zdaj vam želim, da se, ja, ne smem pa tega pozabiti, kar sem pozabila spodaj prej, ko sem pozdravljala otvoritev razstave, ker zanimivo je tudi, da veliko znanstvenikov se nekako kompenzira svojo kreativnost z umetnostjo. In spodaj je dr. Juri Avsec iz Fakultete za energetiko pred eno uro odpiral fotografsko razstavo Energija vetra in vseh oblik. In takrat bi želela se zahvaliti tudi seveda vsem mojim sodelavcem, ki so zagrabili ta projekt že peto leto za povrstjo, vsem moderatorjem, ki ste se pripravili na goste in vsem tistim v ozadju koordinatorici današnje noči raziskovalcev in vsem tistim, ki smo pri tem pomagali.